111 let mineva od prvega praznovanja Mednarodnega dneva žensk, ki ga je davnega leta 1910 predlagala Klara Cetkin. Ob tako častitljivem jubileju bi upravičeno pričakovali, da je praznik namenjen spominu na davne generacije pogumnih in neustrašnih žensk, ki so se že pred več kot stoletjem borile za enakopravnost žensk. Pričakovali bi, da je ta enakopravnost tako samoumevna, da bi lahko počasi pozabili na ta praznik. Žal temu ni tako. Le z ustrezno vzgojo otrok in mladine, pravimi zgledi in odpravo nekaterih splošnih stereotipov glede ženskih in moških vlog, se bomo v prihodnosti lahko izognili dvojnim merilom in nezavedni pristranskosti. Da bomo dosegli enakopravnost med moškim in žensko na kmetiji, torej kmetijskem sektorju, se moramo ženske najprej do popolnosti zavedati svoje vloge, moški pa nam morajo to vlogo priznati in se je zavedati vedno. Ne le takrat, ko ženske na kmetiji več ni, ker takrat je lahko že prepozno. Močno nas uvira to tradicionalno kmečko mišljenje na podeželju in pa mnogo predsodkov o kmeticah sami. Danes smo ženske marsikdaj priča napadom, da smo že tako ali tako enakopravne. Žal temu ni tako, ne govorimo samo o pravni enakopravnosti, govorimo tudi o tem, kar se dogaja v današnjem svetu. Kar bi morali spremeniti je to, da bi moški končno priznali dejstvo, da so ženske sposobne stvari početi na enakem nivoju, marsikatera med njimi tudi na višjem nivoju kot moški. In zato je edina možnost, da na volitvah dosežemo, da bo več žensk stopilo v vrste odločevalcev, da bodo stranke, tako kot priporoča ženski lobi Slovenije, na liste v izvoljivih okrajih dale več žensk in da bodo nove stranke privabile več žensk na kandidatne liste in da bomo potem mi vsi volili ženske, da bo več žensk prišlo na oblast in da bodo one skušale spremeniti to pot, katero gremo danes.